Pred dvema dnevoma je predsednik sveta krajevne skupnosti Brusnice Anton Volko za našo televizijo dejal, ko se bo prva lopata zapičila za celo dva gradbena dela, bomo dejansko preprečili dostopne deponije in dokončno je zaprli. Ker je občina še zdaleč ne izpolnila svojih obljub in zahtev z naše strani, kar se tiče izgradne cest, pločniko javne in pa tega. Dejansko so bile to obljube z moje strani in podpisan aneks, to da nisem takrat bil točno seznanjen, kakšne prepreke nas lahko čakajo. Pri cesti skozi Brusnice, kjer svoj del odgovornosti nosi tudi država, bi bilo po besedah Muhiča smiselno pokriti kanale, ki so zdaj odprti. Ti bi služili kot pločnik, vendar morajo najprej dobiti soglasje pristojnih državnih služb. In takrat, ko bo to rešeno, ko bo to soglasje pridobljeno, bo tudi ta investicija stekla. V tem trenutku stvari vemo, zakaj stojijo, ker nimamo pravega sogovornika niti na enem, niti na drugem ministrstvu in iz tega razloga smatram, da je taka grožnja popolnoma neupravičena. Če bo prišlo do te zapore, bo ta zapora neupravičena. Župan obljublja, da bo občina prispevala svoj finančni delež za pločnik, javno razsvetljavo in spremljajočo infrastrukturo, ter da denar, kar se občine tiče, ni težava. Se mi ne zdi pa smiselno, da nekaj vlagamo, kar bo napol narejenega in bojo ljudje ponovno nezadovoljni. Pogoj za začetek gradnje druge faze Ceroda je sicer pridobitev gradbenega dovoljenja, ki naj bi ga dobili do 15. septembra, pravi Muhič. Zaključiti pa jo morajo do konca naslednjega leta.